Mickey Nouga. Známe. Kaj pa imamo tole? Boste videli. Don't mess with messy. Ajde, Jesse, odpri. Obešalnik za medalje in to ne kar en navaden obešalnik, ampak personaliziran. T in T, to pomeni, verjetno veste, Timotej and Jasmina oziroma Jesse, kukorkoli, pa ker je večina medalj tekaških, je še tale striček. Evo, zdaj moram pa to nekam dat. No, Timotej je po tehtnem premisleku najdu plac. Tlele gor bo šlo, zato da vsak, ki pride na obisk, da se pohvalva. Ne, se ne. Zato da je v bistvu, ko bi rekel, ena dana. Lastna hvala, cena mala. Res je. Ampak zato da, ko bi rekel, da ko prideš domov, ko prideš po treningu, po tekmi. Da se ve, za kam mi živimo, ja, za medalje. Da vidiš tole in si rečeš, vredno je. I da se trudiš še naprej. Tole bomo rabili. No, poleg tega pa še en sveder, pa Wasserwaage. Tako da bo to, tako bi rekel, v liniji. Haha. Sveder gor. Ready. Evo, zdaj pa prešraufat. Edve. Luknje pašejo. Boš pojel, zakaj? Zakaj se to gledil? Taran! Zdaj pa še medalje gor. Taran! A ni lepo? Tako, evo, stojalo oziroma, ko bi rekel, obešalnik je na steni, služi namenu. Zdaj, zakaj se zdi to praktična rešitev? Jaz vse medalje odrežem tist trakec stran, jih vržem v pokal noter in tam jih pač ne vidim dejansko, so zgoli le na vlaka. Tukaj je pa v bistvu, mislim, s tem gre pa za to, da nekak naš v bistvu, ko, ne vem, lahko si popestrimo nekak naš prostor, ga naredimo bolj domačega, no, še bolj domačega. Zdaj, zakaj? Zato, ker tam visi naš trud, naše odrekanje, naše zadovoljstvo, naše veselje, naši težki časi, naši dobri časi in podobno. Skratka, je zelo, zelo lep spomin, poleg tega imate pa zgori personaliziran napis, date zraven še znakec, tako da v bistvu za katerikoli šport, ne vem, katerikoli panogo, karkoli date za napisati, ne vem, jaz sem dal T and J, se pravi za oba, zato da imava nekako, tako bi rekel, skupno, se pravi za vse tako, kot sem rekel, ko nekdo pride, da vidi, wow, se pravi, to je, da je v dnju, ne vem, sta neka športnika in podobno, tako da jaz sem zelo vesel, da nam to zdaj tamle visi. Če bi vi tudi radi to imeli, samo kliknete na link spodaj, pa ne vem, zdaj je čas Miklavža, Božička in teh podobnih stričkov, da tako rečem. Tako da se mi zdi primerno darilo za marsikoga, predvsem pa ni darilo, ko bi rekel tako, joj, nekaj moram kupiti, ampak je dejansko zelo uporabno darilo. Tako da zgolj kot predlog. Pa se vidimo naslednjič.